ukvarjamo se z boksom in pa z kickboksingom, predvsem za ring discipline, kaj je težja varianta samega kickboksa. Treningi potekajo ponedeljek, torek, četrtek in sobota v tej telovadnici, ki jo vidite za nami. Bom rekel, dosti lažje, dosti boljše, dosti bolj zavzeto smo začeli zdaj tudi trenirati, odkar smo dobili od županje te nove tatamije. Bom rekel, predvsem strmim k tem, da začnemo delati na zelo profesionalnem nivoju. Ogromno, bom rekel, delamo individualno tudi jaz z svojimi tekmovalci, kateri kažejo znake, kateri bi radi prišli na vrh vsega tega borilnega športa. In pa, če koga zanima, naj se nam pridruži. Smo ponedeljek, torek, četrtek od 8 ure do pol desete v tej telovadnici, ostalo pa, če me pokličete oziroma pogledate na Facebook strani, rad bi samo povedal, da smo do vseh odprti, da tu ni dobenega, bom rekel, šikaniranja ali pa norčevanja. Vsak, kjer pride novi v naš klub, postane takoj naš član in to, bom rekel, skozi forsiram. Predvsem za temi fanti, ki jaz delam, mi je v prvi vrsti, da postanejo dobri športniki in pa predvsem ljudje. V mandatu se je precej pozornosti posvečalo tudi športu, športnim dejavnostim. V vsem mandatu smo pravzaprav povečali sredstva za šport, kar za cirka 100 tisoč evrov, kar na letnem nivoju pomeni 25 tisoč evrov več. Namenjalo se veliko pozornosti torej tako športnim društvom, njihovim željam in vesela sem, da danes torej prisostvujemo športu, to je borilnemu športu, kjer smo eno izmed telovadic v osnovni šoli namenili prav za te aktivnosti za borilni šport. Nabavili smo te tatamije, tako da so njihove aktivnosti lažje in da bodo seveda tudi v bodoče zaradi tega uspešnejši.